Ok, na začetku tega videa pa najprej en announcement, in sicer končan sem naredil svoj merch. It's finally happening, yes! Ampak namesto besede merch bi raje uporabil kar besedo brand. Zdaj, rekel sem si, ok, lahko bi naredil en čist navaden merch, ampak zakaj pa ne bi bilo to vse nekaj več, kot pa zgolj moj merch. Zdaj, čisto vsi videi na mojemu YouTubu temelijo na outdooru, na gibanju, v glavnem na aktivnem načinu življenja. Zdaj, treningi so mojemu lifeu in vedno bodo predstavljali veliko vlogo. Zelo rad fitnesiram, hodim v hribe, laufam, v glavnem zelo rad sem telesno aktiven in to svojo strast do športa, do telesne aktivnosti bi rad predal čim večjim ljudem okrog sebe. Moj brand bo podpiral čisto vse, ko se boste odločili narediti nekaj zase in ko boste stopili iz svoje cone udobja. Že kar nekaj cajta sem si želel ustvariti nek svoj produkt, na katerega bi bil ponosen in ki bi vsak dano prav pršel tako meni, kot ljudem, ki jih zanima ista stvar kot jaz, se pravi aktiven način življenja. Vprašal sem se, kako bi lahko čim več ljudi motiviral oziroma jih pripravil do tega, da bi začel delati nekaj zase, da bi bili malo bolj telesno aktivni, da bi začel malo bolj švicati. Prišel sem na idejo, da bi lahko čisto vsakega posameznika po koncu njegovega vloženega truda čakala nagrada. Ok, zdaj še doma na mes prišel, tako da naj vas nič ne moti, on bo tle pakiral. V glavnem, v prvem dropu oziroma prvi kolekciji boste ven prišli dve majci. Prva bo tale bombažna majca, zaenkrat je še zakrit, kar gor piše, to razkrijem v naslednjem videu. Se pravi, to bo prva majca, no ta druga majca bo pa švic majca. Ampak to ne bo navadna švic majca. Čisto vsak, ki bo kupil to majco, bo zraven dobil še en izziv. In če bo ta izziv opravil, mu bom jaz častil še eno dodatno majco. Ta majca, ki jo boste pridobili z opravljenim izzivom, bo popolnoma brezplačna. Častil jo bom jaz, to bo nagrada za vaš vložen trud. Te dodatne majce se ne bo dali dobiti na noben drug način, kot pa, da narediš ta izziv, da narediš nekaj zase, da se prešvicaš. Ta dodatna majca bo nagrada za vložen trud, nagrada za ta opravljen izziv. Jaz v Sloveniji nisem še videl nobenega brenda, ki bi dejansko ljudi nagrajeval za njihov trud, tako da let's do it, en mora biti prvi. Zdaj v naslednjem videu bom pokazal, kako zgledata obe majci in kakšen bo bil ta izziv, katerega se bo opravljalo za to dodatno majco. No, naj pa vam v tem videu predstavim še svoj nov logo, ki se bo pojavil tukaj. Evo, VP, se pravi Vid Pintarič. Zdaj spletna stran že obstaja. vidpintarič.com. Trenutno zbiramo maile, tako da če želite biti med tistimi prvimi, ki bojo zvedali, kdaj bo merch in med tistimi, ki ga boste lahko prvi kupili, pejte na spletno stran vidpintarič.com in se naročite na te novice preko maila. Not morate sam svoj mail upisati, klikniti tist gumb naroči se in to je to. Spodaj imam še bundo čroma. Flis raboš sabo. Ta nova generacija. A mi smo včasih spali nagi na kamnih pred minus 20, pa smo preželi. A razumeš? A se prav tega ne vzamemo sabo? Ne, plačem. Glej, če imam to, to, pa bundo, pa še spalko čez, človek vrglavi. No če, zdaj smo prišli na parking. Evo, štartali bomo z izhodišča, ki se imenuje Gozd. Čaka nas 2 ure pa pol hoje. Tolsti vrh bo končna destinacija, 1715 višinskih metrov je visok. Tako da bo kar tak izziv zate, no bi lahko rekel. Mislim, ja, gledaj, gremo. Natovarili ste mi tukaj 30 kil svačega, tako da ja. Zdaj, čez kaj vlak bomo vsaj v 2 urah prišli, no. Upam, da nam zmrzne po noč. Flisa pa ni hotel vzeti. Ni hotel Flisa vzeti sabo, ja. To je rekel, da je bil v vojski, tako da. Tako. Saj bo, bože zdržal, ne. Da vidimo, če je res iz tatega železa, ne. Da niso to samo neke govorice, ne, lažne, ne. Bo videlo zdaj, ne. No, zdaj pa povej, kakaj izkušnje imaš ti glede pohodništva, ne. Da vem, kaj pričakovati od tebe. V bistvu nekaj sem že prehodil. V bistvu vsako jutro hodim v hrib za mojo bajto. To je nekaj 20 minutk. Šel sem gor Triglavska jezera. Ja, ja. Pa vse okol, pa dol mim Bohinja, tako da smo 36 km prehodili, 18 ur, tam sem skoraj izdahnil. Se pravi, nekaj kilometrina je, ne? Nekaj malega, pa rombon, pa mojstrovka. To je bilo 3 leta nazaj, gledaj, v 3 letih sem zgubil dosti mišične mase, tako da bomo videli, no. Ja, moram povedati, da Dino je star 43 let.
43, ima, ne. Kje je to, stari? Jaz bi mu dal 35. Kaj ti? Jaz bi mu dal še mačken manj, ne. 31, 32. Tako, mi ponadni daje 10 let. Vedno sem 10 let pač manj kazal. Dima se prav YouTuber in igralec, ne? Ja, igralec. V bistvu sem tudi nekaj časa igral. Sem bil v parih filmih. Ja, v Čefurja Mravso igral, ne, tam ga. To sem bil. Če se ga mogo odspomnete, tam. Aco. Igral. Šoferi avtobusa. A ironija je, da sem jaz vozil avtobus 5 let. Dobro, dobro. Ej, kur. Tvoji gledalci bojo šokirani, kakšnega gosta imaš tokrat. Pod prvo, ta gost uporablja veliko srbohrvaških besed, kar veliko... Bomo podnaslovili, da bo za vse, da bodo vsi razumeli. Veliko ljudi ne bo razumeli. Veliko ljudi bo rekel, da ta fant pa je zgovoren, energičen. Ole, punce se sestale, da bojo v vlogu. Živjo, punce. Živjo, kako smo kaj? Super. A je kakšna dovolj močna, da moj ruze gor nesem? Ni te šloha, ne. Veš, to so danes te enakopravne punce, vse šloha. Gentlemen, ponuca, da bi ti gor vodo nosil, ga vam pa sprašuje, če bi Jani nosil ruzak, lega. Kaj se ves kamela nam vodo nosil? Dej, ti zdaj raš začni hoditi, drugače bom še svoj ruzak na pleča. Je noč zaenkrat, Dino še kar tako hoče govoriti, tako da. Takrat, ko pa tišina ratala, bo pa to prepričljiv dokaz, da nekaj ni v redu, da ga nekaj matra, ne. Tako da ja, zaenkrat, če govori kaj na vid, pa bomo videli, kako pa čez kakšno urco dve, ne. Ne malo zveseri ta trapez, ne. Ja, ja, te peče že rano, ne. Oka prasica, gotov se sad. Kaj se, jaz hodam v hribe, samo ne da imam vzad 30 kilo. Stari, gledaj, kaj še konc, takoj do konca. Več ugrivanja v izi, stari, prav Elon Max. Jaz rekel, da si navajen iz vojske, hvaj zdaj. Pa ne tok. Pa to je bilo 23 leta zdaj, 30, ali da je bila atom. Ja, tle, gor, gor. Ajde. Trapez me ful boli. Dobar mu gre, Dino je čist nahajpan. Dobar, jaz ful govorim preveč. Ja, če ne bi govoril, bilo lažje. Da itak... Ne, ali to nis bil, če grem tukaj. Jaz nisem... Evo, malo je potihnu, ne. Ja, vsak... Ni več isti. Vse višji, vse manj me. Počas se bom ugasnil, kad trebaš parat za hodat, ne pa za govorit. Kaj, bo še ti kakšno rekel doma, zdaj si bolj tih bil, ne. Je Dino prevzel vajeti vloga. Lega. Vajeti vloga in vajeti izleta, lega, kako piči. Moraš me eno lažjo kamero zrihtati, to je Dinoti imel prvo, ej. To ti gre roke kar tako na gor, stari, kaj je toliko težka kamera. To je treba nekaj manjšega, ej. Sam sem pa dober. Ja, nekaj manjšega ali pa malo nabitn roko, ne? Ja, to pa ja, to pa potrebno, da mi manjka, ne. Lejga, kako žene, lejga. Jaz sem čist gotov, on pa kar gore, ne. Lejga, takar gre. Zdaj smo prišli do koče na Kriški gori. Mislim, da smo že na malo več kot polovici. Po časovanci točno na polovici, evo. Še uro 15 imamo do tolstega vrha. Zdajmo tle, ene, čevapčiče pojedal, ne. Ja. Pa je branac. Pa en burak, ne. Pa pojdem in z veseljem. Dobro, dobro voljo pri ljudeh. Pri ljudeh. Tako, tako. Peni roki in nosi. Malo bolj potih, Dino, to ni Bosna. Da daš noter ta del videa, da bo vedel. Točen ta klip bom dal, točen tega. Ne, prosim, brukat me. Nisem bil jaz. Kekac! Gor se ljudi, Dino, prosim, obnaši se kulturno. Dino, kulturno se obnaši. Triglavski narodni park, to ni Bosna. Dino se obnaša, kada še ovc ni videl live. Ovca, koliko hudo. Mestni deček je dal nož Dino, a ne? Je, res. Ne imamo preveč. A ja, z veseljem. A sem manifestiral zdaj rogljiček. Ja, evo. Ja, najlepša smala. Hvala ti. Kako ti je ime? Nina. Le imaš rogljiček, zdaj bod pa ti, hajde. Zahvaljujemo se, kaj si ti zdaj tukaj, vaša z rogljiček, kaj je dala meni? A dej pogleda, da niso oni predvčerajšnjem na akciji bili. Najboljši so podarjeni. Čin. Pravda tih nismo rabili. Dobri so, to se pa ne zgodi prav pogosto, da te na vrhu takle rogljiček pričaka, ne. Nek nivo, ne, bi rekel, biti sever, ne. Ampak zakaj? Kdo je bil gobec, kdo je rekel, če daj en griz? Jast. To je pa res, to je pa res. Ja, izkušen maček, ne. Lej, če si tih, pa če ne vprašaš, nič. Ne profitiraš, ne. Tako. A o, še s nema odza, ne bo skapadil, ne, da bo lahko... Da bo lahko roke hriš podržil. Tako, da bo lahko vdržil kamero. Da malo pleča spečujemo, je. Ja, kar v izi. Dost pauze. Tistle čisto zadan vrh v grebenu, ne. Je naš cilj. Tako da ja, Dino, smo ready. Gremo, najedali smo se. Ja, tek na Lčevapi. Ja. Je spravi domači Banja Lučki. Ajde, pičimo. Ajde. Pičimo. Evo, ta Kriška gora je tudi ful znana po tejle. V Gajlanci tle so vsi za Instagram slikarijo, ne. A to je to? Tako da, kaj? A to one pajkice, kaj skozi se tukaj slikajo.
Ta je ogalenca, ja. Ja, daj, se bi skup zagugala vidva, ali kva? Ajde, zdaj se pa zagugite. Pa daj, da se usedam prvo. Aaaa! O je, kuk to, to je ful visok! Ajde, stej! Aaaa! To je visok! Ne moraš skočiti, da si gleža zlomaš. Ja! Ajde, en backflip zdaj. To bi mogli tako tik nad prepadom biti. Še kaj adrenalin. Ne moraš skočiti. No tjale, ne? Gleda malo, ampak je daleč. Ja, zgleda kot en popoldanski sprehod sam še, ampak v bistvu še ena urca. Evo, zdole bo res taka lepa grebenska pot. No, zdaj bomo pa malo preverili geografsko znanje Dinotija, ne? In bo povedal, katera je tista gora tam dol, ne? Saj veš, na kjero mislim, ne? Trigla. Tako. Bravo. Trigla, bravo. Nekaj pa vem. Eto. Elitno. To pa je ena izmed lepših poti, a? Tole pa je res kot vreme, ne? Pa ja. Prijetno hladno je, to mi je všeč, da ni vroče kako let. Sam dejstvo je, da na kameri kukarkoli bo dobra slika, nikoli ne moreš tako prikazati pa začutati kukar. To je pa res, ja. Nobena kamera ne more ujeti tega vajba, a ne? Adino je glih kar vprašal, kak je plan za jutr, ne? Se zbudimo. Plan so štrukli. Tukaj so džabe, so najslajši. Je rekel, da bo častil, če bomo pridni. Ja, ampak če boste pridni. Saj si dobil pol unga rogljička, pa še tudi punce lušne, ki ti bila všeč. Zdaj, ki naj je videla, ki sem povedal naš YouTube, bo najdla te in bo iskala cifro in boš prčil za radi mene. Če me doda na Instagramu, pa te še enkrat posebej pelem na karčeš gorje. Zmenjen, jaz pa vina znam pelem. No, okay. Roka za kamero. Za kamero. Dobri deli. Jaz res upam, da gor ne bo tako pihal. Kad... Če ne bomo šli, pa sem dol. Mi smo samo skrbni, samo zadostni. Nismo vezani na nikogar, nobeno lokacijo, na nič. Mi se lahko le, mi se lahko tle. Tle smo lahko, točno tle. Noben ti ne bo rekel plači na najemnino, plači. Tako. A ješ neki? No ben. Mi živimo v free worldu, a ne? Mi smo prehistoric people. Ja. Zganjamo neandertalske poteze, a ne? Ajde, ajde, lej, smo, no. Smo že skor gor. Ja, skor smo že gor, no. Stari moj, to je bil pa najhujši klanc. Lej, to še koliko 30 metrov imamo. Sej bom, sam da prišljem kamer. To je to, ajde, ajde. Ajde! Treba se pohvaliti, zdaj, ko smo na vrh prišli, a ne? Ajde, gremo, kar pet prvi. Korče, smo na vrh. To, laufali smo. To! Evo še malo pas na vrhu! To je to! To je to! Ne tegno me! Še malje, še malje! Da smo te malo pohecali, ne? Res tam je te tegno. Zdaj sem bo to zameral do konca življenja. V bistvu bi lahko kamero spucal, mogoče je lepša slika. A ne sporti! Kaba! Platnova, ne, tako ja. Evo, zdaj smo, zdaj smo lepši. Ja, zdaj smo lepši. V bistvu se mi ne bo zameral, ker sem bil na hujšem že, ampak ja, tole se me dobro nategnil. Ajde, pejmo. Sončnemu zahodu naproti, ne. Ja, elitna bo Madonna! A bo domen? Ah, bo, malo počivam. Ja, vidim. Pa še malo posedeti. Še zadnje višinske metre naberemo. Pa smo še prši malo, še malo. No, tole je pa vrh, ne. Za razliko od prejšnjega kucla, ne. Dobro ste me nategnili, ampak se vam hvaležem, da sem prši sem. Evo, nič, gremo gor, gremo šolce, gremo ga osvojiti, ne, ajde. Še par metrov pa smo gor. Evo, vrh, štele škatljice se treba dotakniti, da se pofočkamo, tako da. Ajde, gremo. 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 To! Evo nas. Kaj lepo je, a, Domen? Elitno Madonna. Wow. Kaj bomo stavo, lega, cel ruzak razpakiral, da upršel do kape, ne? Ja, začetniška napaka. To, kar rabeš, moraš vedno dati na vrh ruzaka. Thank you.
Ajde, a nehamo zdaj filozofirati, pa se spokamo z tega vrha, ki je res mraz. Tjale dol bomo šli pogledat. Prav zdaj le tukaj dol, ker smo, je takoj toplej. A? Je, ja, sam da gremo z vetro, je boljš. Ja. Čeprav meni so kar prste že malo, ja. Potrpi. Okorni ratelj bi lahko rekel, ne. Ampak saj bo, lej, ker zakurimo ogen, pol bo samo, ena sama uživancija. Ej, a vi vohate kaj? Ja, malo za udarje. Ja. Lej to, lej to je vol narave. Kolik je teh čokoladnih kroglic. Za zajtrk zjutraj, ja? Na mest kugel čokoladni. Fuj. Ja, pritvrd. Ja, tam dol, tako kot sem rekel, kva misliš? Ja, meni zgleda tako le ravno, pravilno. Lej kak imamo vej, pač toliko podrtih dreves je povsod. Na čeo, zdaj smo se klele nastanil, taka ful lepa travca je mehka. Ja, in mati narava je poskrbela za vejevja, tako da se vejevja. Ne bo treba dobesedno nič skor potruditi. Res ga je povrno. Sam pobrat bo treba, sklonen se je pobrat, vrš na ogen in to je to. Vid! Kaj? Napako delaš. Kva? Dinoti rap se kera v roki. A si že držal? Sam previdno veš, dinoti je ostro rezilo. Sam v igrci. Ostro rezilo, ve. Tako sekaš, ne tako. Stari moj, tebi sem... Dej, tip je bil vojski, kaj boš zdaj ti njemu? Degaču, v Bosni smo mi stari sekal, prins ti rodi. Kaj ti misliš, čevap je vedno v mikrovalovki peka, gle. Akcija. Lej, to kva smo najdel, lej. Eno samo dračje. Utobili smo, da je velik teh, vaj, tle, je čez gnilih, ne, ker so na tleh bile. Zato zdaj smo šli pa malo dol v gost, smo se malo spustili, pa smo najdeli to. O, ti bog. Lučka je na vrhu, ja, vidiš? En je na vrh. Vidiš? Vi ste gledali kaj kakšne grozljivke pa to. Duh tolstega vrha, ha, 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 ha. Sam je res lučka na vrhu. Justo. Je, je, je. Hudo. Daj. Noč ne bo. Ti je Silvestra Stallone uspel drgač. Evo. Bravo. A sem rekel, da v tretji gre rad? Lažno je vse. Bo poka. Uj, fireworks. Hudo. A? Hudo. Kva už malo poslušal, gled, anorak, ne? Treba se znajdete, ne? Ja, sam se ti upadim v žaru, veš, not. Ja, bom imel en spominček doma, še en teden z izleta. Noč, zdaj pa je čas, da se probujemo, ne, v to mojo specialno obutavo, ne. Evo. Boš oligarhiral v kroksi. S tem bom marširil tlele na okolja. Evo, palce za zrezke imamo. Ja, tako pa gre, ne? Tako pa gre, ne? To ne boš, to. Uživati v hotelu Pintariča, ne? Leju tle, leju, svalka ena. Kako se svalka ta tle po tej harmafleksih. Ne, ma, zagrej to mrzlo je rad. Ja, bliže svoj rad prstav pismo. Tam nekaj govori, pa snema na mesto dela. Ne? Ja. To živo, ja. Stari. Jaz nisem tega podpisal. Ja, v hotelu Pintarič uživata, ja, kva pa? Ja, sem malo po telo mama. V telo mama je bolj, so pite še zraven. Tole mamo, ne, koliko je to, malo manjka kila. Je ful je krval, ne? Kada je srce, sta. Ful je krval, ne, ful taka. Až da sem razmišljal to, sem rekel, kam jaz grem kar z enimi ljudmi, stari, ne bi mene tam razparal, tam žartovala, jemu bogu tam. A sem tako strašen v mojih videih, ali kva? Ne, nisem ful v redu do zdaj, ampak upam, da sem zbudil zjutraj. Evo ga, meso. Ja, nač, kva jih nabodemo pa. Ajde, nabodemo pa gremo. Ne moteno. Ajde ti, influencer, gremo. Lej ga, se jo upremljam, lej ga, nučka vse. Jaz nisem influencer, jaz sem kreator. Influencer kar neki. Content kreator, ja, tudi jaz raj slišam content kreator, kot pa influencer. Kreator, po domačem. Lahko bi nož vzeval, ne, lahko bi rekel kaj. Ja, rekel, to je samo umevno. Ja, nisem mislil, da mogo biti Bear Grylls. Amater. Pa tam lovite, ne. Amater. O, ko je ta nož tope, to sloh ne gre. Amater, ni doma na oštri, amater, ne. Trtej, evo ga to. Bravo. O, pokaž ta materiol, hajde, zdaj pa direktno to že reča. To je to, večerja se dela, ne. Tamo mene, 3 zjutri bomo glih jedal. Ja. Vaj, se čas imamo, ne. POV, 3 unemployed friends on a Monday evening, ne. Youtuberi, pač ne radnici. Ja, ne. Zabušanti. Ja. Zabušanti, a ne. Tako, mi nače delamo. Ja.
Če jaz malo fašam. Ja, elitna Madonna. Ajde, zdaj ga pa zagrizo, veš kako. Jo, kjer je face, ti delaš tari, kada enega kolja. Mal overcooked, ampak. Na sredini je dobar, stare. Je dobar, a? Ej, stari, to je boljš, kolikor sem si predstavil. Mm, pa še hrčka ima. Dobar tek. Hvala, hvala enako. Tole pa prav zbudi neandertalca v tebi, a? Zdaj si predstavlj, da je to mamut, ki si ga z eno sulico uplenil, a ne? Ja, dim! Ko to šlo dišati? Ta dim pa tudi izkušnja še bolj pristno naredi, ne? Ja, je, ja. Kaj je pečen ali dimljen ali oboje? Je moj spod dimljen. Fajn je pečen, lej, well done. Tole je well done. Somewhere over the rainbow, way up high, way up high, high, high. Where trouble meets like lemon drops, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney tops, that's where you'll find me. Dosmo stari, ne moram več. Dobro, bravo, lepo. Ti kipica. Dobro. Dobro, še zavela. Pjevali smo stare pjesme, radili isto se ne smije, ali nikad nismo varali. Prvi put se ljubili. Ostavila me, jau. Bolj malo se bo videl. Kar hladno je ratel. Megla je prišla na polno. Zdaj samo nazaj na vrh skadil. Ja, zdaj gremo na vrh, zato ker tle ni ravno, ne, za spet. Pa tle vse je posran, mi bomo šli pa v ono ograjo, da more ovce priti, ne. Tako da, mi bomo tam v oni ograji prespali, ker ni kakcev. Mislim, da je to še najboljši plan. Tako da, če imate kaj, kakšna boljša ideja, povejte, ampak mislim, da gremo kar na vrh. Ajde, akcija. Ajde. Kada nisem imel dosti dono shoditi. Zdaj boš napihnil ležišče, apartmaja Pinterič. Na pluča? Na pluča bo treba, ja. Elektrike pluča. Žal ni. O, jaz bi lahko še takole zaspal, to je to. Noč, daj, zdaj te moramo pa še uviti v spalno vrečo, ne. Moramo mu pokazati celoten postopek, ne. Najprej dava otroke spat, pa pa midva. Yeah. V bistvu ga boš mumificiral. Bubificiral ga bom. Bubificiral. Kdo bo da spal? Ja, tako. Oče v redu, zdaj se kot telepabis. Kaj ona gosenca? Oče ven. Set me free! No, evo, da ne bo kdo mislil, da prvo na svojo rit gledam, ne. Najprej se poskrbi za gosta v hotelu Pinteriča, ne. Hvala, cenimo to. Res je. Ja, a ne, evo, lej pa še ta drug patron, ne. Že gnezdim. Ja, že gnezdi. Evo, vsi že gnezdijo razen mene. Otroke smo zdaj položili spat, zdaj pa še jaz, a ne? Ajde. O, mami. O, ko mi čakam, da se noc zavijam, ej. Evo, pa se je še gazda namestil. Tako da, lahko noč, fanta. Lahko noč. Ej, gremo spat. O, lej to, ej. Kolik je mokro, to je naro. Aj, vaj tudi namočil, čist, a? Notr ne, notr sem suh jaz. A te kaj zevel domen? Ne, edin zdele me malo. Kjere ste vi pusi stari generacije? Ne bo vroče, jaz sem se slekel. Prav slekel sem se, kaj sem zgoro. On te pa spalka ni premočila, ne? Ne, edin, kaj sem še vcetil, vele šterih zjutri sem vstopil na mokro na travo, kaj sem se spozabil. O, slaba. In imam edin, pač prste malo zmrznene na nogah zaradi tega. Drugače pa dobro. Edin, kva je bila fora, ali nisem vedel, ko si naštimam faco, stari, veš? Kaj je toliko mrzlo. V faco, kar tako, kdaj bi en prvi hladilnik pred fejsa, veš. Vse je mokro, upam, če se kaj vidi spomali. Ne spomnim se, kdaj je bilo nazadnje res toliko mokro zjutraj. Domon je dobro odnesel, ko sem mu dal to bivak vrečo sam. Kvak imam samo eno, ej. Tudi bolj toplo je, se mi zdi, kaj res je pač tako toplo. Hotel Pinterič. Tole pa ne en, če je pet zvezdec bilo danes. Tole pa definitivno ni bilo pet zvezdec danes, ampak. Daj, hotel Pinterič je vedno stoji, vsi smo tle, tako da. Tako. Ni bilo pa pet zvezdec, ja. No sej, včasih tudi tri zvezdice ali pa dve zadostujete. Jaz sem čakam, da sonce zdaj posije, pa da začne gret. To je to. Evo ga, sunrise. To, ma da začne hajcat zdaj, ej. Very nice. Kupte? Ja.
Pač no, tam je žičam. Tam so slike res tako brutalne. Se se jih vid, lej, taki, tam, lej. Boš pa to. Ja, da spode, tako, tako. To je, če hočeš. To drugač pol daš dol, da ješ lažje, veš. Ja, ja. Jaz sem si lahko topo ga narediš, če imaš gorilnik. Sam jaz ga nisem vzel sabo, ko smo stojkiče imeli, ne. Se pravim. Ja, dobesedno bi ga sam za zajtrk rabil gorilnik. Bilo, ja. Bilo malo brez veze. Lahko mrzle pojemo, pa je čist dobro. Super je. Jaz si tako najem toplih kosmičev. Dobar. Tvoj skorna šop, super. Pošel se še meni kakšnega. Ja, od dinoti prva. Ja, boš mogel kaj v hribe skočiti, da ti bojo kakšnega poslali, ne? No, jaz to lahko tudi doma jim. Realno, jaz sem doma tudi kakšno vrečko odprem. Uno, kar se mi ne da kuhati, a veš, ja, kaj edi ta, odprej si vrečko, pa poješ. Zato. Kaj nač? Zdoma ne, kule enostavno. Kaj zdaj, Ata Smrk? Gremo v dolino? V dolino. Nač, naslednja postaja pa Kriška gora in Štrukli, ne? Tako. Pa je častiš, ne? Pa ja. Še drži. Ne, še drži se. Še drži. Ja, če sprejem moja kartica, če ne pa če vape pol. Ja, drugač pa na če vape v dolini, ja. Ja, zdaj koča je bila zaprta, ne? Pondelj, torek, sreda je zaprta. Ni štrukljev. Ni štrukljev. Ni štruklov, tako da. Ampak. Jaz že sanjam o čevapih. Čevapi bojo nadomestil. Bojo, bojo. Ja, še prej pa kopanje. Moraš postati vid Pintariča prust, ne? Šele potem. Bomo se potrudili. Bomo se potrudili. Bomo. Lev kolen že. Kar pokaže. Ja. Ajde, ga stisnemo, pa pa čevapi. Ajde, zdaj se mora pa nekaj zaželet. Ajde. Da bojo bili čevapi dobri pa pocen. To je moja želja. Ja, hva? Keep it simple, ne? Dobri pa po cen. Ceni male stvari, ne? To si pa v napačni državi, prijatelj. Lej ga, predsednika, kako se v zadnji fura, a? Ja. Ko predsednik? Ja, predsednik, ko so na zadnji zici, ha nisa? Ja, v zadnji na desni strani je, ne? Ja. Predsednik. Ja. Pa tam s tem mes drugač ne prebojem v steku. Zdaj smo se ustavili v Poljanski dolini, skopali smo v Poljanski sori, pa pa pičimo v Škofje Loko na čevape. Gremo! Rečo! Čestitam prav, kar si postal Vid Pintarič approved. Hvala. Ja, to je to, zdaj pa na čevape, zdaj pa na čevape. Ajmo, na čevape. Ej, kaj? Na malc gre tudi nota, znoru. Ja, ja, dober, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Sem mislil, da sam za kamero hočeš biti. Pajkica gre, broter. Ja, elitna Madonna. Vesela doma, ne? Dobar tek. Dobar tek, dobar tek. Hvala, da si, da si prišel na ta izlet, ne? Jaz sem, res smo se imeli fajno. Hvala, ki super je bilo. Novo doživetje. Zdaj te bo pa doma, domov zapelil, ne? Ko predsednika, ne? Valda, boš imel osebnega voznika. Ajde, ajde, mi da se pa tako vidva, pa. Na svidanje. Ja, ajde, čau, čau. Ja. Od zdaj naprej bodo skoraj vsi, bo skoraj po vsakemu vlogu treba še tole delati, ne? Oziroma po vsakemu izletu. Tako, zato da bo kvaliteta next level, ne? Tako da smo se bomo zadeve resno lotili. Bo sicer v kadru še kakšen shot od iPhone-a pa to, zaradi tega, ker pač včasih pride trenutek, ko je najboljš, če pač vid po svoje pove, pač pa predstav določen trenutek, ne? Drugač pa bo next level content. Pač bomo upgradili kvaliteto, tako da upam, da boste uživali. Imamo hudo kamero, imamo znanje, tako da jaz mislim, da bo to res dobro. Ja, next level. Ja. Jaz tudi. Boste pa vi povedali, če je to res. Če pa ni res, pa napišite spodaj, pa se bomo še bolj potrudili. Ja, ampak jaz mislim, da je to čisto ena druga zgodba, kot pa prej. No. Pa tudi fajne, ko bo Domen bo zdaj... Jaz bom zdaj skos... Domen bo zdaj skoraj, v bistvu vsaki, če bo le imel čas, bo bil pač zraven. Tako. In bo pač, on bo malo več čez kamero rok, tako da on, jaz mu rečem, začne snemati, on začne snemati in pač... se takole posname, mi gre tudi spontane stvari. Tako da gosti, bodoči, tisti, ki boste, a ne, da ne bo kdo mislil, da se bo izognil drva nositi na kap, a ne, za ogen, recimo, a ne. Ker tega snemalec ne dela. Je, to pa res, ja. Recimo, ne. Boš pa zmrzval poziv, ne, ja. S fotoaparatom, ko še mogo stati, ne. Mi dva, ki smo pogodbo podpisala, nič ne piše noter, da v primeru, da dela zmanjka, da moram slediti navodilom nadrejenega, ja. Ne, za nadaljna dela. Dobro, to ti dam pa prav, tako ja, da, tako, tudi snemalci moramo časa zase vzeti. Ja,
No, me res veseli, da, da ste zrihtali vse. Takole, za gospoda pa gospod smo z zbranim denarjem kupili tale hladilnik, pa tole indukcijsko plošča. Tako da upam, da vam bo tole služil, ne? Dela. Ja sem zadovoljna, res. Hvala vam, vsima hvala. Vsima hvala. Pa še k sosedom pogledata, ne? Živjo. Stene so se posušile, kuhno smo že naročili, vinilne plošče, ki nam je vid zrihtu, tamle so pripravljene. Še pa čakajo na položitev, tako da še ne moram pokazati v akciji, ampak so zložene tam. Ja. Zdaj bomo šli do njih. Da. Ja, bomo šli do njih, da jih pogledate. No, za to desno stran hiše smo se nam je uspeli skupnimi močmi zrihtati. Ja. 35 kvadratov je bilo vse skupne tega tako, vinila. Tako da tole bo tudi smo zbrali vinil. Nekaj smo zbrali. Tako. Piče me zdaj domov naprej editati vlog. To so me povabili, da bi se na kavi ustavil, ampak znam res to gužbo. Tako da res veseljem naslednjič. Naslednjič. Ja, naslednjič veseljem. No, evo, takrat, ko položite, vam pridem po nas. Super. Na čajče kavi. Tako, nujno. Super. Okej. Hvala. I just wanna spend this day.